Naslednji teden pa se bomo srečali z delom s konjem. Dresurno jahanje, zaključek državnega prvenstva, bo tu pri nas v Novem mestu in kar dva dneva, soboto in nedeljo, boste imeli kaj videti na kmetijski šoli na Grmu Novem mestu, kjer bo dejansko konjiški klub Krka Grm Novo mesto in šola skupaj bosta pripravila veliko državno tekmovanje. Vse skupaj je pravzaprav namenjeno tudi počastitvi 130. obletnice obstoja Grmske kmetijske šole, natančnejše Grma centra biotehnike in turizma. In prav zaradi tega bomo na nek način pokazali, kaj so vseh teh letih takrat, davnih let, 25, 26, 27 let nazaj, začeli udejanjati na kmetijski šoli in kaj je iz vsega tega nastalo. Ja, ne govorimo o 130 pretečenih letih, ki jih v tem dolenjskem prostoru preživlja Grmska kmetijska šola, ampak govorim predvsem o konjeništvu, ki je nekoliko mlajšega datuma, pa kljub temu 25-27 let že poskuša udejanjati delo s konjem v športnem smislu, v turističnem smislu, v smislu druženja s konjem na kmetijski šoli. Jasno, vtkan je tudi znotraj samega šolskega programa. Pa poslušajmo ravnateljico. Moram reči, da nekako konjeništvo na kmetijski šoli Grm nekako res teče tako rekoč od ustanovitve slovenske države dalje. Torej, takrat v tistih prelomnih časih smo na šoli razmišljali, kako dati novo vlogo in smisel kmetijskemu izobraževanju in nasploh kmetijskemu poklicu ter vlogi tega kmetijskega poklica na podeželju. Torej, razmišljali smo o tem, da je tako rekoč slovenski prostor tisti, ki lahko s svojo s celotno infrastrukturo daje tudi druge in drugačne možnosti in priložnosti za zaslužek na eni strani kmečkemu prebivalstvu, ki ima objekte in lahko te objekte ne nazadnje tudi uporabi za rejo takšnih ali drugačnih konj. Po drugi strani pa seveda se je postavljalo tudi vprašanje, kako v tem slovenskem prostoru povečati vlogo turizma. Predvsem turizma na podeželju, kar je pravzaprav vse postaje bolj aktualno tudi danes. Torej, podeželski prostor je tisti, v katerega se ljudje velikokrat radi vračajo takrat, ko so preutrujeni od mestnega vrveža, takrat, ko iščejo nekje mir ali sobivanje za naravo. In seveda logično je, da na nek način v tem prostoru potrebujejo tudi velikokrat neko bolj aktivno preživljanje prostega časa. In seveda ena od velikih možnosti oziroma priložnosti za to je gotovo tudi ukvarjanje s konji. No in na ta način smo potem tudi na kmetijski šoli Grm prišli do tega, da je pravzaprav zelo pomembno, da tudi našim dijakom, kasneje študentom in seveda vsem, ki radi zaidejo na ta naš prostor na Sevnem, da v bistvu pokažemo, da je možno nekako z te konje pravilno zrejati in seveda tudi prenašati dodano vrednost v smislu športa. To se pravi, če govorimo o konjih, mogoče je bilo včasih bolj splošno razmišljanje o tem, da so konji predvsem za delo, kar so seveda tudi bili, kar konec koncev so tudi danes še lahko kje, potem, da so konji recimo za meso, seveda pa ni bilo še toliko razmišljanja o tem, da so konji zelo primerni tudi za šport. No in mislim, da smo s tem našim programom, ki smo ga na šoli začeli razvijati in tudi vključevati mlade v njega, da smo pravzaprav pripomogli k temu širjenju ideje o tem, da je konjeništvo lahko zelo zanimiv šport. Ja, pa ne samo šport, ampak rekreacija, potem je druženje, terapija. Skratka, veliko je vsega tistega, kar s konjem lahko na nov način najdemo in pri njemu v smislu delovnih sposobnosti oživljanja, ohranjanja konja pri življenju znotraj tega našega prostora je seveda to še kako pomembno. In prav zaradi tega
je neprecenljivo to, da smo v prostoru z nekoč dvema kobilama in žrebcem udejanili nekaj, čemur se reče danes 25 aktivnih tekmovalcev, čemur se reče kar 50-60 učencev, ki tako ali drugače spoznavajo konja. Skratka, veliko je tega in vse to se je začelo takrat pred 130 leti. Ja, s konji so prišli na kmetijsko šolo na Grm v Novem mestu, no in takrat so v resnici konji začeli vse skupaj. Ampak poslušajmo gospo ravnateljica. Torej, pred 130 leti so se v Ljubljani, takratni veljaki, če tako rečem, zavedni Slovenci v Kranjskem deželnem zboru odločali, da bi bilo potrebno sredi dežele Kranjske ustanoviti kmetijsko šolo, ki bi dala prebivalcem te dežele znanje, torej za umno kmetovanje in še kaj več, in seveda tudi omogočila potem razvoj kmetijstva v tej deželi. No in ker je bila podobna šola že delovala v Slapu pri Vipavi in nekako ni imela večjega vpliva oziroma vloge, ker je podobna šola bila tudi v Gorici, so se odločili, da bodo to šolo preselili v nekam v središče Kranjske dežele. Vemo, da so imeli na izbiro kar več lokacij, tako na območju Novega mesta, kakor tudi širše, recimo Kostanjevici, pa tudi Krške, tako se govori o zgodovinski viri, vendarle so se na koncu odločili za grad Grm pri Novem mestu. No in seveda potem so postorili vse potrebno, torej kupili ta grad, kupili posestvo, opremili učilnice, no in seveda za sam pouk pripeljali tudi iz Slapa pri Vipavi, tiste omare in tiste stole, ki so tam bili, skratka so tisto infrastrukturo, ki je bila premična in ki se je dalo prepeljati in seveda tudi ravnatelja in učitelje. No in takrat so seveda to pripeljali na 13 vozovih in kakor piše v virih parizarjih in seveda so bili konji tisti, ki so pripeljali vso to opremo na Grm in potem je sledila slavnostna otvoritev šole in tudi prvi vpis v leto 1886 v to šolo. Torej, če pogledamo iz vidika tematike konjev, vidimo, da so imeli v tem smislu seveda zelo pomembno vlogo. Torej, konji so bili, kot sem že omenila, so bili tudi tisti, ki so v veliki meri opravljali z njimi kmetje težka dela, tako na polju, za orani in vse tisto, kar je pač povezano z pridelavo hrane, kakor seveda tudi v gozdu. Res pa je, da tudi v tistih časih so bili že konji namenjeni tudi športu. Vse ne nazadnje vemo, da so tisti, ki so bili bolj premožni, da so pač jezdili na konjih, da so bile to včasih grajske gospodične, gospe, seveda tudi gospodje, no in ne nazadnje tudi tisti bolj premožni meščani, ki so se v tem svojem premoženju zgledovali tudi po plemiški gospodi. Tako da, ko govorimo o športu in konjih, lahko rečemo, da to nekako je ves čas povezano v ključno seveda tudi s konji kot delovnimi konji. Tudi konec koncev ves ta razvoj, če ga gledamo, zgodovino povezano z razvojem kmetijstva, ki je seveda povezan z razvojem naše šole, so ti konji bili kar nekako ves čas povezani z vzgojno-izobraževalnim procesom v smislu delovnih konjev in seveda sporedno tudi gotovo tako kot na vsaki kmetiji je le če je imel gospodar čas, je velikokrat tudi zajezil konje in se z njim recimo nekako podal na polja ali pa je zapregal konje v ta boljši voz za pravljivček in z konji in seveda s tem svojo družino odšel nekako žegnanje ali recimo nekako prireditev. Skratka, konji, uprežni konji so bili recimo v praznikih, ob nedeljah pravzaprav tisto, na kar so bili ljudje ponosni, da to imajo in seveda so zato uporabili tudi ta boljše komate, skratka opremo za konje in v tem smislu pokazali mogoče tudi nekaj svojega prestiža. No in seveda tako nekako, če pogledamo danes, v bistvu danes vemo, da se je tudi s pomočjo tega vzgojno-izobraževalnega programa na naši šoli tudi reja konjev razširila po našem območju, da ima kar marsikateri dijak ali študent, ki je prišel na našo šolo, že ima
konje doma, mogoče kakšen jih pripelje tudi na šolo in jih ima tukaj v času izobraževanja. Seveda marsikdo pa dobi potem tudi veselje in se s temi konji ukvarja bodi si kot šport, kot hobi ali pa marsikdo pa danes tudi že to v bistvu uporablja v smislu turizma in trženja. Ja, lahko bi rekel, da se na Grmu v Centru biotehnike in turizma odvija izobraževanje in delo s konji v tistem pravem pomenu besede. Namreč ne samo vzgojno-izobraževalni program, ampak tudi športno delo v športnem klubu Krka Grm Novo mesto ali pa tudi v terapevtskem smislu, kjer se odvijajo terapevtska jahanja ali pa kar tako v izobraževalnem smislu za starejše. Skratka, veliko je vsega tistega, kar se ob 35 konjih, ki so danes v delu na kmetijski šoli, lahko privoščimo, pa poslušamo kako izobraževalni program. No, mi vemo, da sam program, vzgojno-izobraževalni program konjereja v bistvu ne obstaja. Čeprav se so že trudili strokovnjaki, da bi tak program nastal, vendar je potem nekako se ugotovilo, da je pravzaprav v obstoječih programih, da obstajajo možnosti, da se dijaki pa tudi študentje na višjih šolah, da se lahko kar veliko teh temeljnih znanj o konjih pridobijo, še posebej pa praktičnih veščin. Tako imajo konkretno dijaki znotraj svojih programov možnost, da bodi si izbirajo med temi izbirnimi deli programa določene deleže, ki jim pravimo moduli in se potem kot izbirni modul seveda potem tudi bolj posvetijo znanjem o konjih, tako na praktičnem, kakor seveda tudi na teoretičnem področju. Torej, to je en del, torej enako velja tudi za višjo šolo, seveda pa imajo možnosti tudi čisto v izbirnem delu popolnoma proste izbire, da se odločajo torej dijaki, da si izbirajo program konjereje. To je v bistvu v smislu samega vzgojno-izobraževalnih programov. Drugi del je, s katerimi se dijaki pa tudi študenti srečujejo, so potem te možnosti znotraj izbirnih sebin in interesnih dejavnosti, ki jih imamo na šoli in seveda tisti dijaki, ki imajo interes, ki imajo željo, imajo tako rekoč je nekako dogovorjeno na šoli, da minimalno 10 ur je tistega, kar šola da vsakemu dijaku, ki seveda to želi. Kdor želi potem nadaljevati, nadgrajevati, ima potem tudi te možnosti. Potem lahko omenim tiste dijake, ki bivajo v dijaškem domu. Ti pravzaprav imajo še posebej možnosti, da kot interesna dejavnost izberajo konje, konjerejo, šport s konji in na ta način pridobijo tudi veliko več. No, jasno, da je nekdo, ki se bolj zgolj nekako preizkusil s konji, da bo pač mogoče malo testiral se, ali je to njegovo področje ali ni, da je to nekako tega jasno, manjši delež. Tisti pa, ki ima resen namen se ukvarjati s konji, seveda mora tako kot za vsako žival tudi tukaj predvsem poskrbeti za dobro počutje živali. To pomeni, da poskrbi za urejeno bivanje, če tako rečem, živali, to se pravi dobro počutje v hlevu, dobro počutje potem živali v smislu same oskrbe od kopit, od recimo potem dlake in tako naprej, skratka, da ima tudi konj dober izgled, prehrano živali, no in jasno potem se seveda spusti tudi v to, čemu rečemo priprava mogoče za kaj več, kot je recimo lahko tudi treniranje s konji. To se pravi, da se posveča jahanju, da se lahko, ko osvoji tiste temeljna znanja oziroma spretnosti, tukaj le bolj govorimo, da se ima potem tudi možnost odločiti, bodi si, da recimo gre na eni strani mogoče v dresuro, na drugi strani pa, da gre v smer preskakovanja ovir ali recimo drugih oblik. Vemo, da je danes nekako prevladalo spoznanje, da je stik z živalmi tudi tisti, ki omogoča človeku, da na nek način mu pomaga in omogoča, da se lažje spoprime s tegobami življenja, zlasti pa postajajo na eni strani psi, na drugi strani pa konji, tisti, ki se jih vedno bolj priporoča v terapevtske namene. Torej, bodi si, da gre to tukaj za osebe s posebnimi potrebami ali pa seveda tudi za ljudi, ki na
nekako v naravi, v sozvočju z živaljo, v bistvu znajo in lažje premagajo svoje recimo vsakodnevne skrbi in težave. Ja, in v smislu tega druženja s konjem, namreč ta sprega zahteva tudi organizacijske oblike in konjiški klub Krka, Grm Novo mesto, ki je praktično v upravljanju kmetijske šole, Grm Novo mesto, udejanja vse tisto, čemur se reče, pridobitev raznih licenc, bodi si za usposabljanje in za delo v tem konjeništvu, torej nacionalna poklicna kvalifikacija, bodi si, da gre za licence, ki jih potrebujejo tekmovalci za preskakovanje ovir, dresurno jahanje, vožnjo vprek, bodi si, da gre za eventing, endurance in tako naprej. Skratka, kar veliko je tistega, kar se da najti na kmetijski šoli v smislu izobraževanja. Prav namenoma smo ob 130-letnici povedali to, pa ne nazadnje, tudi v sospregi z naslednjim prispevkom, pa na nek način nimamo vsega doma. Veliko poskrbimo tudi v druženju z drugimi klubi, no in poslušamo enega od prispevkov. No, ušli pa smo tudi v Radgono. V Radgoni na sejmu smo videli posavske konje. S posavskimi konji se kmetijska šola tako ali drugače v smislu vzgoje in izobraževanja ukvarja, je pa na nek način temeljni postulat zveza rejcev posavskega konja tista, ki pomaga na nek način šoli, da ohranjamo tega našega posavskega lepotca. In kar nekaj je na sejmu bilo videti. Ja, na sejmu v Gornji Radgoni je bilo kaj videti v smislu posavskega konja. Saj so posavci, torej zveza rejcev posavskega konja, je prišla na samo prizorišče in prav lahko bi rekel, pokazali so vse, kar se s tem konjem da doseči. Predvsem, recimo, bomo potem v kasnejši oddaji, ko bomo poročali še z samega sejma, govorili o drugih dejanjih. Lahko pa rečem, da je predvsem v smislu reje posavskega konja potrebno povedati, da je to nekaj, na kar moramo biti ponosni. Gre za to, da znotraj tega posavskega prostora posavski konj povezuje kar več držav, tako Avstrijce kot Slovence, Hrvate, tudi delno Srbijance v onem spodnem delu. Skratka, ta konj na nek način to povezuje in lahko rečem, da je v smislu ustvarjanja nekih sinergij izjemno pomemben. Predvsem je bila velika pripravljenost pokazati, kakšen da je ta kon, kako na kakšen način je ljubezniv in ko so skupaj spravili kar 6 žrebcev, se sicer ni zgodilo tako, kot so želeli, ampak pri 4 je to povsem normalno šlo in brez kakšnega hudega tepeža. Namreč žrebce takole spraviti skupaj mora biti žival že zelo, zelo urejena v glavi in če žival je urejena v glavi, potem lahko pričakujemo, da se ne bo nič kaj takega zgodilo. In če bomo govorili in smo govorili prej o vzgoji in izobraževanju, bomo v nadaljevanju govorili o dresurnem jahanju, bi bil izjemno vesel, da bi kdo začel razmišljati in da bi posavskega konja pripeljal v šport. Gre za to, da je predvsem pri vožnji vprek izjemno zanimiv, da bi se z njim dalo dosegati krasne rezultate in da bi tudi organizacija, ki organizira tekmovanja v vožnji vprek, bila pripravljena pripraviti prav posebna tekmovanja za recimo posamezne pasme konj. Ne nazadnje pa bi tudi posavski konj lahko pri svojih hodih, pri svoji gracioznosti, ne nazadnje svoji pohlevnosti, priljubljenosti dosegel tudi to, da bi se ta njegova lepota prelevila v neko skladnost, ki bi potem imela svoje mesto, recimo tudi na dresurnem jahanju. Namreč vsi hodi, vsi kasi, vse, kar se dogaja, je izjemno, izjemno zanimivo in lahko bi rekli, da prav posavski kon daje možnosti tudi za ta vid delovanja. Še posebej sem pa bil vesel, da so na tem sejmu v Gornji Radgoni pokazali tudi te delovne sposobnosti samega konja.
Tu seveda posavc ni glih ravno tisti najbolj zanimiv, so še kakšni težji konji, ki potegnejo težje bremena, vendar tu so predvsem gledalcem pokazali, kako posavski kon je sposoben premagovati določene ovire in so v smislu delovnih sposobnosti in rekli so mi ne samo delovnih sposobnosti, ampak pokazali so, kako na kakšen način posavc premaguje določene ovire. Tu se bomo pa seveda srečali tudi s hlodi, recimo z vožnjo iz gozda ali pa še kako drugače. Ne nazadnje v Nemčiji, v Marbahu so velika takšna tekmovanja s temi težjimi konji, prav v vožnji bremen. Skratka, mislim, da bi se tu dalo marsikaj postoriti in predvsem še zapravljivček zraven, pa kakšna ohcet, no, ampak o tem bomo govorili potem v drugem delu naših oddaj, enkrat kasneje. No, v dresurnem jahanju, pa tako kot sem že velikokrat povedal, gre za abecedo druženja s konjem, ko praktično udejanjamo vse tisto, kar pomeni biti s konjem na nek način povezan v tistem smislu znanja. In prav zaradi tega gre pri tem delu za neizmerno veliko postorjenega v smislu, lahko rečemo, počutja konja in počutja jahača, sinergija, skupna sinergija je tista, ki v povezavi potem pomeni neko določeno druženje in pa potem gre za obvladovanje vseh temeljnih prvin, ki pri konju so pomembne. To se pravi stop, hod, kas, galop. Potem so pa razne piruete, obrati na prvih trupih, menjavanje nog in tako naprej. Vse skupaj pravzaprav v nekem tekmovalnem smislu. No in poglejmo. Ja, sprega konja in jahača je tista, o kateri razmišljamo takrat, ko želimo pojezditi varno na konjevem hrbtu. Gre za to, da od mladega pa vse tja do pozne dobe konja pravilno vzgajamo in da ga pripravljamo na druženje. Gre za to, da konj na nek način ponavlja samo tisto, kar je njemu ljubo in da ravna, kot temu rečemo, so skladno z svojimi gibalnimi sposobnostmi. In prav zato gre, da takrat, kadar se lotevamo takšnega treninga in razmišljamo o dresurnem jahanju, moramo vedeti, da se spravljamo na dolgo, dolgo trenersko pot. Če imamo recimo konja pri galopu zrelega v starega 2 leti, če imamo v kasu konja starega 2 leti, je pri skakanju konj star nekje 6-7 let, pa v dresurnem jahanju konji, tudi letos na olimpijskih igrah ste lahko videli, ni bil nobeden star manj kot 15-16 let. Torej vso to dolgo dobo je potrebno iskati skladnost dela, torej teh gibov z jahačem in to je preklemano težka naloga. Lahko rečem, da so v tem delovnem smislu prav posebne pasme konj, ki so nekoliko bolj dovzetne za samo delo v dresurnem jahanju in da je tudi znotraj posameznih pasem so kakšni soji, kakšni žrebci, kakšne matere, tiste, ki dajejo potomstvo, ki je izjemno sposobno v tem gibalnem smislu. V čem je, lahko rečemo, pomen vsega tega? Namreč v tem, da kon odreagira na, lahko bi rekli, skoraj neviden gib jahača, to je največkrat v tem spodnem delu, in se kon ustavi in se ne premakne več. Da je potem takrat, ko pride recimo do začetka koraka, da so ti koraki izdatni in pa pravilni. Da je potem, ko se zgodi stop, da se kon ponovno ustavi tako, kot se spodobi. Da potem, da je prehod recimo iz hoda v kas, lahko bi rekli skoraj, da neviden in prav čutiti je lahko, da so ti prehodi, lahko bi rekel, ne boleči, ampak nezahtevni za samega konja in da so povsem normalni v ergonomskem smislu. In da je potem seveda tudi galop in ježa na samem konju nekaj, kar konj naredi z veseljem.
Jasno pa, da je znotraj tega možno potem dosegati marsikaj. Lahko je to normalen galop ali pa izdaten pospešen galop. Skratka, lahko je to obrat, kot smo že rekli, na zadnjih nogah ali pa obrat na prvih nogah. Lahko je tako, da konj dviguje eno ali drugo nogo. In seveda to vse je potem v smislu teh zahtevnosti vaj, ki jih konji bodo premagovali na dresurnem jahanju na kmetijski šoli na Bajnufu konec tedna, tisto, kar potem pove, aha, to so naloge nižjega ranga, to pa so naloge višjega ranga. In seveda tudi temu primerne imajo tekmovalci licence in predpisane vaje. Nič ni na pamet, vse se dogaja, lahko bi rekel, v nekem smislu razumevanja dela s konjem in sodniki, ki to ocenjujejo, ocenjujejo predvsem sposobnost konja in sposobnost jahača obvladovanja vseh teh veščin, ki jih konj ima, lahko rečemo, skoraj da na razpolago. No, zaključek državnega prvenstva v dresurnem jahanju državnega pokala je pomeni, da je bilo več takšnih tekmovanj po Sloveniji in prav zaključek so organizirali, Konjiška zveza Slovenije organizirala na Grmu centru biotehnike in turizma v organizaciji novomeškega dolenskega kluba, torej Krka Grm Novo mesto, ki je tudi lahko rečemo skoraj da v organizaciji kmetijske šole in da je to ta zaključen turnir pravzaprav sestavljen iz dveh delov. Eno so naloge za mlajše začetnike samega jezdenja dela v tem dresurnem jahanju in pa seveda potem za tiste, ki so kot mladinci, mlajši mladinci, kot člani v nalogah, ki se imenujejo MS in tako naprej, MLL, nastopali na samih tekmovanjih. Zbiranje točk pa je seveda potem tisto, ki pove, koliko je kdo dosegel teh točk na vseh tekmovanjih v Sloveniji. Tukaj pa je seveda, kot sem že rekel, zaključek. Bo pa v nedeljo potem tudi nastop z glasbo, to je tisto nekaj najlepšega, ko je potrebno pripraviti muzikaličen nastop in v tej sozvezi konja pripeljati v ritem, ki ga narekuje glasba. Tu gre za hudo delo, ne samo v smislu poznavanja konja, imeti dobrega konja, ga pripraviti dobro na tekmovanje, ampak potrebno je poznati še glasbo in poslušali smo lahko letos na olimpijadi, da so to timi ljudi, ki pripravljajo vse, lahko rečemo, na temperament, na te gibalne sposobnosti samega konja. Skratka, kar veliko je tega, kar se tam dogaja. No in dresurno jahanje v Novem mestu je staro že kar nekaj let, kar nekaj je tistih tekmovalcev, ki tudi nastopajo na tem tekmovanju. Seveda v Sloveniji tudi zanimiva druščina vseh teh ljubiteljev gibalnih sposobnosti, bomo temu rekli, konja in tistih, ki pač mogoče, tako pravijo preskakovalci ovir, si ne upajo preko ovir, pa to največkrat ni res, saj je osnova za vsakakršno delo v delu s konjem, pravzaprav dresurno jahanje. No in to bo moč videti na letošnjem tekmovanju na Bajnufu. No in konec tedna, če ne boste vedeli kam, boste dopoldne ob 10:00 prišli na Grmsko kmetijsko šolo, na Bajnuf, natančnejše na hipodrom, kjer boste videli to tekmovanje v pravem pomenu besede. In naslednji dan boste spet prišli, torej sobota in nedelja, v znamenju konja, dresurnega jahanja na Grmu centru biotehnike in turizma v počastitev 130-letnice šole.